Zraven, gospod reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, ko nastaja ta posnetek, je torek, dan, ko praznuje svetnik Jožef, oziroma danes je sveti Jožef, dan, na katerega se že 6. leto zapored zberejo vsi Jožeti in Jožice in kar jih je še izpeljank tega lepega slovenskega imena, se zberejo na vedno drugi lokaciji, tokrat so pri Anderliču iz našega konca Slovenije, pravzaprav vsi, in ker je lepo vreme, so tudi zunaj in je tukaj, ko slišite, veselo. Ta trenutek je z mano eden od organizatorjev in sicer je to gospod Jože Srša. Gospod Srša, dober dan. Ja, dober dan, se vidite. Nas je ogromno tu, bilo bi nas še več, če se jih par ne bi doli pri parku obrnilo, ker tudi to je cesta, to je res bolj za Luna park. In so mislili, da smo jih po domače nategnili, pa so se obračali, pa v kolonah nazaj dol, tako da zdaj en Joža šel dol, da jih preusmerja. Sicer je to Joža po pogostosti na 7. mestu, sedaj smo že 6, se počasi dvigamo in prav je, Joža je pravo slovensko ime. In prav je tudi, da starši otrokom vse bolj dajo ta stara, bom rekel, evropska imena. Joža! Ja, ja kak to? Ja, kjer je Joža? To je, kaj? Samo malo se prečujem. Joža! Joža! Kaj, a mene misliš? Ja, kdo pa je Joža tu? Ja, no, veš kaj jih preštejem? Ne rabiš, se tebe gledam, pa daj idi, kdo se to dere, smo se zmenili, da se ne modrli. Da se vsi obračajo, pa nastane panika, daj poglej malo, no. Skratka, sami Jožeti so tu okoli, kaj vidimo. Tu so sami Jožeti in sveda izpeljanke ženskega imena in tudi moškega, kaj je iz tega in se pravim. Mi smo veseli. Tudi je par mladih, bom rekel še par mesecev starih zraven, to smo mi najbolj veseli, da imamo mlade Jožake, ker Joža nikoli slab človek ni bil. Jožica! Ja! Kdo me kliče? Halo! Mojega kožica! O, kaj pa to? To pa... Joža! Kaj jaz? Pa dobro, kaj si norči tebe, gledam, kaj boš urgiral, nekdo se dere tam doli, no, iz šume vun. Pa se vsi obračajo, pa zmešnjajo, kaj boš urgiral ti? Boš urgiral, ne? Ha, tu vas jezijo tudi eni, ali kaj? Ja, pa to je zdaj, se vedi, eni zrabijo vsako tako, bom rekel, tradicionalno srečanje za neke hece, ki apsolutno niso na mesto, samo to bo Joža, zdaj zrihto, se, to je najmanjši problem. Joža! Ja, kaj to? Ja, kaj? Kjer je Joža? To je, kaj? Joža. Jaz? Dobro, kaj si norti? Če tebe gledam? Ja, no, jaz mislim, da mimo gledaš. Dobro, kaj si norti? Ja, dobro veš, da od ribolova malo škili, že? Dobro, kaj boš šel urgirat, kaj si zmešan ti? Ki je Jožek? Pa kdo je tebe klicu zginiti, jače vapčiče? Joža, kje je Jožek? Kaj meni praviš? Pa kaj te ubijem? Kje je Jožek, da gre to porihtat? Je kata! Pa dobro, kaj si nor ti? Pa kaj... Ja, kaj še, mat? Ja, malo je problem, ne vidim. Je problem, samo zabravim, to so taki veseli zapleti, mi smo to dobre volje. Jožica! Ja! Ja, kliče! Kdo me kliče? Halo! Mojega... kožica! Ja, slišim, da se to še kar ponavlja, jaz upam, da boste to rešili, gospod Joža, Srša. Joža! Kaj jaz? Čakaj malo. Da, Joža, ne, nori! Kaj si blef, kje je Jožek? Dragi dami in gospodje, ko slišite, sicer je pestro. Joža! Do naslednjič ne bo se biti, se ni penica, pa vendar mar se komu smrdi. Ti to porihta, ti pravim! Hvala lepa, gospod Srša. Joža! Ja, kaj je? Kaj tebe gledam, če tja gledam, Joža?